Ker me ta šola pač zanima in tudi za naprej rabim pač neko gimnazijo, da lahko grem bolj na faks. Zato, ker me ta šola zanima in ja, mislim, da je najbolj primerna za mene. Bodočim dijakom se zdi šola na Sevnem zanimiva, ker... Zdi to del naravi, da ni v mestu, več sproščeno. Kateri program, v kateri smeri razmišljaš za srednjo šolo? Gospodarjenje na podeželju. In kaj ti je najbolj všeč na tem programu, na tej šoli? V bistvu to, da bomo šli delat za rejo za živali. Kmetijska šola Grm in biotehniška gimnazija ter srednja šola za gostinstvo in turizem vsebujeta predmetnike 4-letnega splošnega in strokovnega izobraževanja, poleg tega pa tudi več programov, ki trajajo 3 leta z možnostjo nadaljevanja šolanja. Da dejansko pokrivamo celo paleto, tako rekoč od njive do mize, s poudarkom tudi na naravovarstvo, ki postaja, lahko rečemo, najbolj aktualna tema današnjega časa. In sem spoznal, da tukaj v bistvu vsi programi imajo veliko praktičnega dela, se pravi, prvo se naučimo neke teorije, pol pa tudi dejansko postavimo v življenje in tudi sami na roke naredimo, kar pač meni doda veliko vrednost v bistvu. Danes in jutri informativni dan pripravljajo tudi za programe Višje strokovne šole Grm.